Dejanja Kara, čestitke za zmago, prepričljiva zmaga. Kako bi komentirali današnjo tekmo? Prvo čestitam igralcem za jaz mislim, da dosta ljudno igro, glede na to, da smo včeraj zjutraj prišli iz Čačka. Moram pa tudi čestitati trenerju Dosavljeviću za vse, kar je naredil v poletnem obdobju, pa s to ekipo, kar dela. Mislim, da izredno lepo igrajo, da izredno lepo sledijo modernim smernicam košarke. Ampak tukaj je bila naša vloga favorita, mi smo mogli to upravičiti, pravim, ne moramo biti utrujeni, mi smo profesionalci in danes je to pokazali, tako da še enkrat čestitam fanta za zmago. Danijel Radosavljević, komentar na današnjo tekmo. Najprej bi čestitil ekipi Krke za več kot zasluženo zmago. Mi smo se neko v drugi četrtini ugasnili po domače, ja, Krka je z nekim delnim izidom pobegla na plus 10 in se je tega pač nekaj cajta držala, na to je v drugem polčasu odskočila. Mislim, da je bilo vse videno na igrišču, boljši, kvalitetnejši nasprotnik, mi na nek način brez nekega voljnega momenta v enem trenutku in kar je za ekipo, ki igra na takem rangu, nedopustno. Na nas je pač, sigurno bomo poanalizirali tekmo, šli bomo v detajle tudi, šli bomo v tudi neke pogovore, kajti več kot očitno je bilo, se pravi, da energija in pa sam fokus na tej tekmi ni bil pravi. Zdaj nas čaka v bistvu jutri regeneracija, potem treningi dalje in pa v naslednjem tednu dve tekmi, ena pokalna in pa že Helios.